Največji dar. Šmarnice za otroke 2020. Napisala Marjeta Cerar. Šestnajsti dan šmarnic. Babi in dedi. Nekaj dni po odprtju novega kokošnjaka so bili fantje iz Polonine družine spet v akciji. Tokrat so naredili nov križ, ki bo v postnem času stal pred oltarjem. Na pepelnično sredo so imeli družinski posvet o tem, kakšna naj bi bila to leto njihova postna akcija. Težko so se odločili, ker so vedeli, da ne bo lahko. Na koncu so se odpovedali sledicam. Večino časa jim je šlo dobro. Vmes so imeli malo krize, vendar so uspeli zdržati do konca. In ob veliki noči so bili piškoti tako dobri kot še nikoli. No, naj vam predstavim še babico in dedka. Oba sta stara 70 let in še rojstni dan imata na isti dan. Res sta posebna. Poznata se že skoraj vse življenje. Dedi pravi, da sta bila sošolca v šoli, babi pa se tega nič ne spomni. Odraščala sta v isti vasi na Dolenjskem, zato se vedno tako rada vračata tja. Vsako leto gresta v postnem času na postno romanje. Letos sta se odpravila prav na Dolenjsko. Se še spomnite, ko sem vam zadnjič povedala, da bomo dobili dojenčka? Mamin trebušček lepo raste in dojenčka vedno vključimo v naše molitve. Babi in dedi pa sta se danes odločila, da bosta poromala v Marijino cerkev na Zaplas in vse nas priporočila Mariji ter blaženemu Lojzetu Grozdetu, ki je umrl mučeniške smrti za Jezusa in Marijo. Lojze Grozdej je bil mlad fant, ki je zelo zaupal Mariji. Bil je pameten in rad se je učil. Ko se je za Božič vračal domov, so ga v gozdu ubili vojaki. Pokopali so ga v domači vasi. Mnogi se mu priporočajo in molijo, da bi bil razglašen za svetnika. V cerkvi na Zaplazu lahko danes molimo ob njegovih relikvijah. Relikvije so posmrtni ostanki svetnikov, naprimer kri ali lasje ali kosti, ki imajo posebno moč. No, vsaj tako mi je razložila babi. Naša babi je zelo verna in veliko bere knjige o ljudeh, ki so bili povezani z Jezusom in Marijo. Tudi dedi rad bere, veren pa je bolj tako pomoško. Molitev mu veliko pomeni, tudi obhajanje svete maše. Še najraje pa ima, ko je treba okoli cerkve ali v njej kaj postoriti. Tako se počuti koristnega in pokaže vse svoje talente. Torej, babi in dedi sta sedla v avto in se odpeljala proti njuni ljubi Dolenjski, da obiščeta ta poseben kraj in Marijo. Ko sta prišla na Zaplas, sta ugotovila, da imajo tam neko srečanje. Udeležile sta se svete maše, ki je bila namenjena vsem očkom in mamicam, ki pričakuje dojenčke. Ko je babi slišala namen svete maše, je bila presrečna. Med mašo je močno prosila za našega še nerojenega dojenčka in ga posvetila Mariji. Tudi dedi je prosil zanj. Mašo je vodil škof iz Novega mesta. Po njej je bilo še druženje. Babi je nekaj besed spregovorila tudi s škofom in je bila zelo ponosna nase. Razložila mu je namen njunega romanja na Zaplas. Škof je obljubil, da bo molil za nas. Ko sta se babi in dedi zvečer vrnila domov, sta nam vse povedala. Prinesla sta nam podobico Marije in Lojzeta Grozdeta ter nam rekla: zgledujte se po tem mladem fantu in se mu priporočajte. Babi se je pohvalila, da se je pogovarjala s škofom in nam naznanila njegovo obljubo. Dedi pa je ob vsem tem modro molčal. Naloga: preberi življenjepis blaženega Lojzeta Grozdeta.